Dobro dan u šovu Retrogradni Merkur. Čutam da iščete popuste za črni petak. Ja. U krogli vidim en sesavc. Ja, tako da, gospa, dajte mi povedati eno številko med ena pa med sto. Sto pravte! Okej, okay. V vaši prihodnosti vidim en sesavc, ki bo znižan za 100 evrov. Ha! Ha? Ma, ni za kaj. Ma ja, v redu. Pozdravite, nuke. Okej, okay. Čao. Ja. Še en dan na šihtu. Wow. Dobar dan, v šovu Retrogradni Merkur. Likalnik! Ma ja, vi sam povedite eno številko med ena pa 250. Ma ja, črni petak, ma vse more. Merkur, Merkur.